Ja, tako, malo ustnice na šobi. Ja, tako, tako. Živjo, sem Aljoša Nabravničar in sem profesionalni fotograf. Ok, kdo sem jaz reč? Lega. Reč, who's your daddy? To mi del. Danes delam za majevsko številko. Dvojčici je naslov, odvisno kako gledate. Na dve čudoviti punci blazno lepo delata, zelo lep telo obe. Frank je moj asistent. Frank, dobro, gremo brez Franka. Dela vse ta dela, ki jih meni treba. Maš? Mam. Koliko je? Veliko. Pred brno kože. Kaj pritisano, je vroče? Ja. Super, ja. Kaj pa dela? In sveda tukaj je RM, je pa moj masker, kolega. Skup delamo že zelo dolg časa. Takole se mečkaj obrn, mečkaj se nagle naprej. Kaj mečkam gleda poriti, kako narediš korekturco, evo, barvica se vrne takoj, tako da je, se mi zdi, korede, bo. Zame pa žensko telo tako kot čevapi. Jaz pa ne vem, oj ste me pa zasačili. Žemeljca. Tako je, Ostrige. Tako je, ja, malo se pobožaš, vroče ti je. Kaj ne mi pa čebela pičla, klele se prijem, klele. Čebela mi je pičla. Malo podrga, tako je. Ja, plastične operacije sicer podpiram, ker tudi plastične operacije nekako podpirajo, a ne? Tole mečkam puša, pa mogoče takole, mečkam dvigneva. Dobar, je v redu, je dosti, jo, fino. Ampak, a veste, zna biti pa problem, recimo delam portret punce, kjer mora biti zelo resna. Pa rečem, bo resna, pa ona prav, ne moram, sreko, nekaj se smeti, ne moram. Naraj bi dale vse dol, krasno, tako, ja, tako, vidiš. Najdel sem fotko model 7 dni pa 16 ur. Daj še! In to sebe. Hotel sem dokazati, da sem najlepši na svetu. Ni mi ratal, ampak zgleda pa vsem dobro, ne? Zdaj se me pa zasačali, viš, kao da ne veš, da te slikamo. Kao da ne veš. Zdaj pa veš, da te slikamo! Ok, veš kaj mislim, da imaš kaj glavo, ti si pa takole in se gledata. Kaj ne me gledat? Tako, pazi, ne prehiter. Dobar je. Še, aha. Oja. Ja, to je bilo tako v bistvu za enkrat to. Upam, bod premjer. Takole bod, zadrž. Ne, se premika, čaki malo. Ja, to je, to mi deli. Bod grob. Grd, daj zoom. Ja. Super. Hvala lepa, ajde, čau.